namenjamo ji nov večnamenski objekt v zunanjih športnih površinah. Sicer pa smo v zadnjem desetletju v podružnično osnovno šolo vložili približno 1 milijon evrov, kar je za moje pojme zavidljiv znesek. To smo vložili v 4 večje projekte, med katerimi je največji seveda telovadnica v osnovni šoli. In tudi ta nov objekt mislim, da je primerno darilo, da bo šport, kultura, rekreacija v gostilnici zaživela še na višjem nivoju kot je doslej. Jaz mislim, da je podružnična osnovna šola Kostrivnica ena topla sredina v prijaznem okolju, z prijaznimi ljudmi, z primernim tudi vodstvom na čelu z gospodom Martinom Druškovičem in vse to daje eno toplino tako kraju in dober utrip na različnih področjih in to se pozna skozi vsa ta leta. Tako so zadovoljni tudi starši, kot tudi učitelji, profesori in seveda to se odraža tudi na razštevilnih prireditvah, ki jih pripravljajo učenci. Mi se tega še presneto dobro zavedamo, saj smo pred približno 3 leti imeli kar nekaj težav z obstankom podružnične osnovne šole pri Svetem Florijanu. Takrat smo imeli nekaj sestankov tudi z starši in prepričali smo jih, da je tako vrtec kot tudi šola zelo pomembna za kraj. Danes po 3 letih z veseljem ugotavljamo, da je vrtec prepoln, kar pa pomeni, da bo tudi zadostno število učencev v posameznih oddelkih. In nekaj podobnega se prizadevamo tudi v Kostrivnici.